Evo. Či to nie sú najlepšie pastry v Slovenii? A to i neviem. Čau, smuchari. Danes je za mene začela sezona na mojem najljubšem revirju, ki je za mano. To je Črno jezero. Sicer je, na žalost, večinoma zaledenelo, ampak imam zraven bellyboat, s katerim sem probal narediti tako neko pot, no, da bom lahko vse koliko toliko normalno bil. Drugače, tudi na tem delu, ko ni zamrzeno, malo probal, ker zaenkrat z bellyboatom še ne morem iti, ker sem pozabil palco, ko drži dve strani razen, tako da sem probal tu malo, pa sem že dobil eno lepo postero, tako da upanje imam. Zdaj pa, začas bom še tu malo plovil, pa pa končno na bellyboat skočim, pa se vidimo, ko si naredim mojo pot. Že na bellyboatu, evo. Zdaj samo upam, da mi po koncu dneva ne trebam potirati nog, pa sem že naredil si tudi plac, evo sem zdrobil led. Ker težko, ampak zdaj še moram tudi led nekako smeriti proti onemu delu, pa lahko začnem loviti. Ok, ratel mi je zdaj tu počistiti, imam pred sabo kakih 10 metrov. Pa tu malo desno, malo levo placa. Začel bom s potezankami. Imam pa zraven tudi nimfe. Vem, da bojo danes prejemi najverš redkejši kot diamanti, najverš. Ampak vseeno, upam, da mi bo ratalo kako lepo potočno postero prelesičiti, eno sem že. Zdaj pa da vidimo, če bo tu si kako pogumno. Imam pa tudi palco za nimfe zron, imam dve palce, tako da naraj menjavati. Zdaj se je celo tam ena riba dvignila na suho muho. Imam tudi zron, čeprav nisem verjel v to, da bi dan z boka je akcija, ampak bom videl, mogoče boka. Zdaj bom začel s potezanko. Počasi pri dnu. Da najboljši, da začnem. Evo, pa da vidimo. Okay. Tu mi je zdaj toti preostali let, ko nisem uspel spraviti dol na poto. Ampak bom za to za čas presedlal itak na potezen, ko ni bilo nekega zanimanja. Tudi potem jo bom kasneje, mislim, da reši zamenjal za bolj naravno barvo, ko pa belo. Ampak zdaj bom presedlal na ribolov z nimfami, tako da. Samo dajem drugo palco.
Edini problem so to palce, ki ga imam je prvič, da se mi je palca nedolgo nazaj zlomila. Da je špic zaliman skup, opravljam neke vrste. No. Drugi problem pa je nastal danes in sicer, da se mi je pokvarila rola. Drag na roli na več dia. Zato se pač kjer sama cele vrti, tako da bom mogel malo več pozornosti vložiti v to. Ampak mislim, da imel neki veliki problem. Kar se tiče učink pač ribolova z nimfo, tak me je že uporabljam tehniko z indikatorjem prejema, ja, oziroma z plovcem. Včasih pa tudi pač brez. Samo imam tri različne vrste indikatorjev. Jih obrabljam v različnih okoliščinah, da vam malo to pokazal zdaj. Prvi način, prvi indikator je taki, v obliki solze. V bistvu en izmed bolj plovnih indikatorjev. Uporabljam ga, če lovim tako, ko hočem loviti na indikator, pa da imam malo težje nimfe. Je pa slabost tega indikatorja, da v bistvu naredi veliko hrupa, ko pade na vodo. Teda v določenih primerih tak indikator definitivno odpade. In ko hočem loviti z indikatorjem, pa ko hočem, da je čim manj hrupa, uporabljam tak indikator. Iz sintetičnih vlaken, ki jih pojel namažem z sredstvom za plovnost. V bistvu tako, da bi suha muha padla na vodo. Dansko nobenega zvoka, riba se ne splaši. To uporabljam predvsem na tam, ko hočem uporabiti indikator na mirnem reko mirnem delu reke ali pa za, kaj povem, pač, ko, skratka, ko nočem, da se riba splaši, ali pa ko uporabljam res take delikatne male nimfe ali pa ga. Tretji indikator, ki ga imam zraven, pa je še toti Biostrike indikator. Ta indikator je pa v bistvu iz take umetne neke pene, bi jah rekel. In prednost tega indikatorja pa je, da ga v bistvu lahko naneseš tanko, koliko hočeš, to pomeni. Pač ni nujno vedno, da ko uporabljam toti Biostrike indikator, da sploh lovim z indikatorjem. Včasih samo, ko lovim na muharim z napeto vrvico, samo si hočem označiti, pač da vem, ki je neka določena globina. In takrat uporabljam recimo eno tako, ne vem, tako, čist mini pikice, samo da bom, da vidim potem, ki je tista globina, ko hočem doseči. Da takih primerih mi to pomaga. Ali pa tudi je koristno, če loviš z indikatorom, pa ne loviš z indikatorom, če menjavaš te dve tehniki na dan veliko, tudi ne rabiš zdaj vsakič, ko boš hotel menjati dol indikator, tako na totih to moraš narediti. Moraš vedno odrezati vrvico, ga da dol, bla bla bla. Totega pa samo naneseš, ko ga rabiš, vzameš dol, ko ga ne rabiš, pa ga spraviš nazaj, pa je vedno dober. Teda, to je tako na hitro to, kar se tiče indikatorov. Ok, zdaj pa bom nadomimo, kaj. Ja, evo ga. Yes, posterbica. Na nimfo je prejela, evo. Lihko sem nehal. Pa je šla. Pa je šla. Ja, ok, dogaja se. Glavno, da se dogaja nekaj. Zdaj, ena stvar je na ribolovu na jezerih, kateremkoli jezero. Pri ličinkarjenju, torej ribolov z nimfo, moraš na jezero muhi dodati še posebno življenje, zato ker v reki, ko ti loviš na nimfo, ti življenje muhi da vodni tok. Tu pa dejansko ni vodnega toka, ni ničesar, tako da če boš samo vrgel not nimfo, zdaj če loviš na indikator, brez indikatora, bo samo potonila in nič se ne zgodilo. Ne. Vse zgodi, da tu pa tam dobiš kakaj prejem, tak se ne rečem. Ampak, meni se je dosti boljše pokazalo, da nimfam dam njihovo, odrče, da jim dam svojo lastno akcijo, tako da to naredim. Tak, da enostavno, zdaj, seveda, ne, da bi jim delo močno akcijo, ker to se je v mali nimfici odražalo bolj preč. Ampak nimfe vode čisto rahlo se gibljajo zelo počasi, zato
tu pa tam, samo čist počasi. Malo pa tejne malo. In to se mi je pokazalo za dobro tehniko. In isto velja za z indikatorom, brez indikatora. V obeh primerih se mi je pokazalo enako dobro. To je bil pa prijem. Ok, idemo dalje. Še enkrat. Joj, kak me razvezi. Toto nič je narolo. Dobro. Okej. Še eno sem zgubil. Ampak se nem predal. To pomeni, da se eno sem pripravljen sodelovat. In tudi to je dober znak. Dobro. Končno eno. Lepo, črno, pa gre nazaj. Končno. Še ena, upam, da mi to zdaj ne pade dol. Da vidimo. Seveda. Seveda mi je padla dol, seveda. Če ne bi rekel, mi najbrž ne bi padla dol. Tako pa mi je seveda padla dol. Torej 5-2 za ribe danes. Se bom mogel krpa. Še en prijem, evo ga. Ja. Toto pa mi ne bo prišpadlo dal. Toto mi pa ne bo padlo dal. So pa kar za akcijo. Mili bikinike, ampak... Čudovite. Nukavico sem tam dole. Se ne bo poškodujem. Če to niso najlepše postri v Sloveniji, pa to i ne vem. Hitro. Zunaj mrzlo. Pred haklom. O, pa gre nazaj. Super. Še ena. Tota pa lepa deja. Upam, da bo tota poskrbila za rezultat 5-4. Se mi zdi, da je malo lepša tota. Prijemel, pa res ko po tekočem traku zdaj. Super, nisem se pričakoval tega. Da vidimo, tota se kar lepo bori. Ja, tota je malo lepša. Super. Sam ne mi iti po čovn. Da mi ne bo še enkrat počela palca. Ja, toto je lepo. In, evo ga, imam ja. Super. Odlično. Da vidimo. Jaj. To pa je. Lepo. Piči, dalje. Bom. Super. Ok, zdaj. Dve možnosti sta. Ali sem tak dober, da sem danes res na blef trofil, ko sem še spodaj pravto navezal. Ker neko nimfo, ker tak na blef, pa mi je zgeja všeč. Ali pa druga možnost, zakaj tak dobro prijemajo, da so tak lačne, ko je bil zdaj toliko časa let. In mislim, da je bolj kot ne druga možnost.
Čeprav niti niso bile tako suhe, ko sem jih dobil, zdaj pa, ne vem. Kakorkoli je, možnost ena ali možnost dva, jaz zdaj ne vem, tehnike spremenil zaenkrat. Potem bomo videli. Tamle se zdaj glih kar vrgla. Ena pročna postelo, na suho muho spet. Teda mogoče bom celo, zdaj spet ena kratka pauza. Potem bom mogoče celo, prvo bom malo napotizan kolobil. Pol pa predstavim se mogoče na suho muho. Edino kaj je problem pri moharjenju z suho muho na jezerih je to, da riba se drži na enem mestu, kjer bi lahko jo pričakal, ampak se dejansko skozi giblje okoli, skozi išče hrano. Zato imaš, oziroma vsaj jaz, imam dva glavna načina muharjenja z suho muho na jezerih. Prvi način je, itak logično, prvo ugotoviš sploh na kaj se riba hrani. Potem imaš pa prvi način, da muho postaviš na eno betono mesto, enostavno čakaš, dokaj mimo ne prije riba, ki bo pobrala. To je ena možnost. Druga možnost, ki jo pa jaz rajši prakticiram, ker je malo bolj taka, recimo temu zalezovalska, ni samo počeš muho pa čakaš. Ampak druga tehnika pa je, da dejansko, vrej, zdaj je zima, sonca ni, insektov na gladini skoraj nič ni, prej sem videl neka kamenjark. Spet se je tule eno poplav. Druga možnost pa je torej, da torej, ko imaš celo jezero odprto, se postaviš na eno točko, pa gledaš, muho imaš logično stalno pripravljeno za izmet in gledaš. In takoj, ko se riba vrže na eno mesto, hitro prezentiraš nekaj bližino in ponavadi bo tam pač in upaš, da ti bo ista riba spet pobrala še enkrat tvoja muha. Ok, predno nadaljujem z ribom samo nekaj. Glede tega YouTube kanala, tako da zdaj ste najbrž tisti, ki ste pogledali vse videe. Če niste, ne vem zakaj si še niste, tako zdaj, po totem videu. Ste najbrž opazili, da se večinoma dela muharjenje, vijačenje. Tako da to bo tudi glavna nit totega kanala, ker so to dve tehnike, ko mi najbolj zanima, to najbolj veselita. Teda tisti, ki pričakujete kaj drugega, tega ne pričakujte, ker bom večinoma objavljal muharjenje, vijačenje na različne sorte. To ne pomeni, da ne bom lovil krapa, da ne bom lovil ciprinirov, ker jih bom lovil, ampak jih bom lovil na muho. To je to. Seveda pa lahko se kdo zgodi, da bom kdaj naredil kako izjemo, ampak to, da bi lovil na kako drugo tehniko, bo res prej izjemo, ko bo pravilo. To vse, zelo naprej, muharjenje na črnem jezeru. Tu še malo. Aha, jo, evo ga. Pa je šla. Zdaj pa neka mini. Minika. Enkrat še, pa grem ven na pauzo. Malo za primerjavo. Koliko je zaledenelega. Pa na kakem delu jaz lovim. Vroč čaj. Pa nadaljujem. In tako sem rekel, mogoče bom celo probal na suho muho. Bom bio. Če vidim še par postrevi, da se dvignejo, bom definitivno probal. Še ena riba, ki je pobrala suho muho. Teda mislim, da vsaj eno bi rad dobil na suho muho, evo. Kaj je lahko lepšega, ko suha muha, sneg, črno jezero, čudovite potočne postrevi. Mislim, da skoraj ne more biti nič boljšega v ribolovu. Ok, slabe novice. Mislim, da je toto stran velibobta fejst spusla. Upam, da ga nisem ki predr. Ampak zaenkrat je še vseeno dovoljno pihnem, da bom lahko šel na vodo, tako da izplujemo, pa začnem loviti. Prvo še malo na nimfice plovil. Poznam pa te loto res suh muh. Ja, evo. Evo, ja pa uharsko pa starvikov. Tu je pa zdaj trokljeno. To je pa lepa, črna.
In. Evo. Super. Evo, haknem hidro. Pa že nazaj. Lepo. Sem opazil, da sta pri totih potočnih dva tipa borbe. En je tako zdaj tota, sili neprestano z glavo dol. Tu pa tam pa da viš kako, ko skače. Samo skače. Ok, zdaj imam um tota malo lepe, velike rdeče pike. In... je noc. Wow. Toto pa je res zelo, zelo lepo. Aha, tam je pobrala suho muho. Ah, škoda, zdaj nis imel suhe muhe navezane, to tak zdaj pobrala nimfa. Sem rekel, brava nimfo. Evo zdaj, pototi pa res gledam navezati suho. Sam da vidimo, kakva je tota zgleda. Evo, lepa mala, mislim da najmanjša danes. Pa hitro spustim. Evo ga, brez lusnik. Tako je dolj. Ok, že pa dosti heca. Tukaj sem rekel, da bom probal na suho muho malo. Da vidimo, kaj imam zraven. To so suhe muhe, ki sem jih tam zraven prinesel. Evo, tu imam nekaj fratnikovih muh. Nekaj jahačev, mravljic, čarnikov. Z lahkim perjem. Sivo progrstnim senakom pa rjavim. Pol imam pa še tule nekaj šašev v različnih barvah. In pa, ok, potem tote majske muhe, blablabla. In pa to, kaj sem danes videl na bodi, veliko. Neke vrste imitacijo odrasle kamenjarke. Tako da bom navesel to, približno v take velikosti sem jih videl danes. Oziroma malenkost večji. Mislim, da bo tole prava velikost, jo. Evo. Bomo videli, kaj se bo zgodilo. Evo. Muha je navezana. Zdaj pa samo še dam na njo gor malo masti, da bo boljše plavalo na vode. Pa začnem loviti. Mislim pa, da bom reči se javo takrat, če slučajno kakaj riba prime, sicer bi bil kulski posnetek na suho muho za lepo zimi, ampak mislim, da se mi v policija baterija sprazna, tako da reči se oglasim, če je kakaj prijem, ali pa če bo toliko časa preteklo, pa ne da ben ga prijema tudi. Evo, suho muho.
Ok. Dobil sem zdaj eno na suho muho, pa še eno sem potem dobil, ampak sem jo odhaknila, nisem niti snel. Zdaj pa sem si rekel, da pokažem še zadnjo tehniko, ko jo uporabljam na ribolovu na jezeri. In sicer to je, torej ličinkarjenje brez indikatora prijema. Tako da bom prav prikazal še to zadnjo tehniko. Evo, tako sem rekel. Zdaj še bom malo lovil na nimfe brez indikatora. Pri tem upravljam take čisto lahke nimfe, da tone čim bolj počasi. Potem pa navadi uporabljam res dolge predbrvice, ampak danes se mi ne da zamenjavati to, pa idak je to dolgo, nekaj 3 metre, tako da koliko je toliko bolno. In potem dejansko delam tako približno kot z indikatorom, samo da pač tu ni indikatora in v bistvu indikator v tem primeru je moja muharska vrvica. Torej, kaj naredim? Muho vržem not, zato moramo muho vržem not. Počakam, da se potopi na želeno globino približno. Potem pa tako pri ribolovu z indikatorom. Lepo dajem muhi življenje, s tem, da čisto počasi premikam vrvico. Premikanje vrvice ne sme niti približno zgledati tako, da bi zgledalo, kot da lovimo s potezenko. To bolj ne bi bilo prav. Moram pa čisto počasi. Pa cel čas konstantno opazovati konec muharske vrvice, oziroma muharsko vrvico. Zato, ker kakršenkoli dotik ribe, prijem, vse, se bo kazalo na tem, če se vrvica zaustavi ali premakne. In na kakšenkoli nenavaden premik vrvice, ki ga ne naredim jaz, reagiram z zategom. In to je dejansko vsa umetnost. Je malenko slaž... evo, to je bil prijem. Ki ga nisem bil, ker je bilo direkt prijem sem potegnil. Evo eno, na neobdrženo. Nim to. Gre nazaj. Jo, še eno. Co to je pešče? Piči nazaj. Ok, pauza je bila. Zdaj pa še zadnjič hitro v vodo, pa bom zaključil. Zdaj pa najboljše, da se kar spravim, pa tudi že počasi postaja vedno bolj in bolj mrzlo. Kolen. Lovutke gor, pa gremo. Opala. Kam boš pa ti pobegnil? Tak. Se danes še zadnjič sedem. Ok, ribolovom končal kar tak. Z ribolovom na... Z muharjenjem na... nimfo, brez indikatora. Ok, zdaj čak malo ne bo odzivo, bom menjal nazaj na tisto manjšo nimfo. Aha, ja. Veliko sem rekel, evo, jih je prijelo. Evo, da sem navezal to še manjšo nimfo, ko to ne še bolj počasi. Za konec še tole pogledam, probam, če bo kaj na tole sekalo.
Evo ga. Jo. To pa je bilo. Lepi, močni brem. Super. Evo. Bum. Pohorčka. Lepotička, pohorčska. Evo jo. Fuh. Res lepa. Zdaj bo tako vse ostale. Cekaj nazaj. Nič muhari. To je to za prvi video iz Črnega jezera. In to je tudi to za moj prvi dan v tem letu, ko sem naribal lovil na Črnem jezeru. Dan je bil, moram priznati, glede na moja pričakovanja, izredno uspešen. Nisem se niti približno nadejal, da bom dol toliko rib, ko sem jih danes, kao vem, koliko sem jih dol 30, 35, 40 mogoče. Dobo sem jih na suho muho, na nimfe, na indikator, brez indikatora, edino nisem dobo na potezanko, ampak nič za to. Prije še čas za to, ko bo mogoče ne leda, pa bo malo več placa. Tako da, to je to od mene. Naroči se na kanal, pa se vidimo v naslednjem videu.